A se ti heca še. To je en tak minus, da moš toliko zgodi ostati, ampak jaz verjamem, da se bo splačal. Parkrat sem šel že na vzhod in nikoli ne morem ostati in reči, oh, hodo, le, vstal sem, ura je 3.30, naspal sem se, ko mi čakam, gremo. Pač ne. Teh prvih 10 minut preden se zbudiš še tako bolj bogih. Skratka, danes grem na Viševnik, 2050 metrov. Jaz mislim, da bo top. Kaj pa posebnost tega? Posebnost je pa to, da grem sam. In ne vem, res me zanima, kako to izpadal. Viševnik je prvi hrib, ki sem ga jaz osvojil kot hribolazac, ta prav. Tako da danes, ko bom posnel ta vlog, sem si izbral točno ta Viševnik. Tako, ka ima neko nostalgijo z mano. No, kaj je to? Se, tukaj je cela cisterna, tako da malo bomo pa že najdel za mene, jo? A grem eno drugo? Kjero srečo, ne ste pa naro. Ne dela? Ta tudi ne dela. Tako da ful dober, dober kaže, hvala da bomo zamudil. Mislim, čakaj da jo. Ja, to bo res na knap. Znači, jaz mislim, da sem. Avto se zaklenem, je. Akcija. Kam grem, nijem pojma. Skratko, to je najbolj zanimivo. Vreme je vrhunsko. Vidijo se vse zvezde brez oblačka, tako da če ulovim sončen vzhod, bom po moje res ulovil hudega. Ampak le, pustimo to. Daj gremi, daj sporo najdeti pot, pa se naprej spet slišimo. Dokaj je še gozna pot, lahko par stvari obrazložim, ker pa bom mogel ful hitet gor, da res nam vzhod zamudil. Danes je 21 in to ni samo govoriti, ker je moja srečna cifra. Skratka, neče sem se odločil, da bom mogoče kakšen vlog navedel. In sem rekel, dajmo za prvi vlog navesti tako, da grem nekam v hribe, si zguhati kavico in uživati v sončnem vzhodu. Jaz upam, da mi rata. Ampak, lej, think positive. Lej, kva mi ta jazva nabija odzadi. Evo, za enkrat, če na pravi poti, 38 minut. Tako da, akcija. Evo, sam še zadnji finiš. Tole še dogor. 15 minut. Popolna češa na torti. Le še lunca odzadi. Ali se lepo. Zdravo. Krat, ampak nima veze, važno, da me ne zebe. Sam fajn imeti kapo, ne? Itak. Evo, jaz sem šel dol. Markirana pot je 2 uri. Jaz sem rabil uro 13, se mi zdi. Ni toliko zahtevna pot, sem mislil, da bo bolj. Sem že pozabil, ker sem bil ene 5 let nazaj. Prvi 40 minut je kar takih zelo napičnih, pa je pa ful dobro potno, pa je pa takole. Znač, zdaj se vrem pa malo pogled nižji, da nam to pihal, ker je brrrr. Ampak sej bo, je toliko boljši občutek, ker sem bil gor, nekaj zase naredil, malo pršel na vzhod, pa kavico sem naredil, najbolj perverzno na svetu, bila je res top. Še 10-15 minut do konca. Evo, nova tura že hod gor. Gledajte, gremo še malo pazljivo dodal. Ful je pomrznen in je ful za J, ker hitro kaj zdrsne, tako da moramo biti pazljivi.
101% vsak korak razmišljati, kaj, kako, zakaj. Ker itak vemo, da se v hribih hitro kakšna neumna zgodi za brez vize. Evo, pred mano je še zadnjih 50 metrov, tam je že parking. Sprva res nisem verjel, da bom ujel vzhod, ker sem ene 20 minut zamujil, ali pa mogoče malo več. Ampak sem malo do pogasil, tako da mi je ratal. Hvala Bogu, je bilo vredno tega. Pa to je bil moj prvi vlog, tako da upam, da imate potrpljenje, da bo drugi boljši in tretji in tako naprej. Zdaj sem malo več temu po svetu. Grem pa zdaj čez 3 dni v Pariz, tako da tam bom malo več imel materijala za posnet, bolj v easy si vzel, takole če te preganja ura pa sonce, je kar težko pol. Skratka, hvala, ker ste ga spremljali in pa upam, da bote še vse naslednje. Lepo se imejte, čau pa, think positive. Sedem se v avto in jaz se zaslišam neko streljanje. Veš, ko je to čo vozi? In jaz se spomnim, da sem na Pokljuki, ne? In valjda kle trenira je skozi. Ko sem še vzaj malo pogled, vidim, kak je divaj. Evo, zdaj jo pa zbrišil. Ok, super, hvala. Po 5 zjutri je zadnja stvar, katero narediš, pomisliš na parking, še posebej čez ti mudi. Tako da je gospodi uprezen in mi je lepo zaračunil 6 € za cel dan in ne bom dobo kazni. Top. Hvala gospod, če boš gledal, daj ta vlog. Hvala.